Jaz sem Sabina, sem mama 4 otrok. In na začetku, ko se je prvi otrok rodil, sem bila zelo, zelo naklonjena cepljenju, ker sem verjela, da znanost govori resnico in da nam podaja znanstvene izsledke. In sem bila zelo velika vernica cepljenja v resnici. Potem pa gotoviš, da je en otrok zelo bolan, pa gotoviš, da je drugi otrok zelo čudno bolan, da tega še nikoli nisi videl in da je vse normalno in vse je v redu po besedah zdravnikov. Potem pa dobiš otroka, ki nenadoma dobi diagnozo avtizem, ADHD, disleksija, ni de ni. In se vprašaš, odkje to, ker pri nas v rodu nikjer tega ni. In sem začela raziskovati. Hvala Bogu, da imamo internet, da sem lahko prišla do informacij. Na slovenskih straneh je veliko informacij okrog tega. In pri pregledu kartotek za pripravo predloga za opustitev cepljenja, sem se zgrozila, ko sem pregledovala kartoteke vseh 4 otrok. Kako hitro so bile vročine, driske, pljučnice v 2-3 tednih po cepljenju. In sem se vprašala, a so res moji otroci tako bolni že po naravi, ali so bili to po cepljenju, se pravi po nekim nosu, po neki prisili organizma. In zdaj sem absolutno za izbiro cepljenja, ker jaz svoje otroke poznam in želim, da bi vsi starši imeli to možnost in da država da to pravico, da sami odločajo o telesih svojih otrok in o posegih, ki jih dela država v njegovu telu. Tokle. Hvala, Sabina, hvala lepa. Prosim. Ja, sorry, sem to malo.